Predsednik socialnih demokratov Dejan Židan obiskal knežje mesto. Restauracija Trač na prodaj za 420 tisoč evrov. V mestni občini Velenje do konca leta kar nekaj naložb v kulturno infrastrukturo. Celjske košarkarice avgusta na dva turnirja na Kitajsko. Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. Le še trije dnevi nas ločijo do predčasnih državnozborskih volitev. Stranke so v zadnjih dneh pri predstavljanju svojih programov ter nagovarjanju kandidatov volivk in volivcev še posebej aktivne. Celje pri tem ni nobena izjema, saj ga je v zadnjem tednu obiskala večina strankarskih prvakov. Skozi obnovljeno knežje mesto se je sprehodil tudi predsednik socialnih demokratov Dejan Židan. V okviru kampanje za volitve v državni zbor se je skupaj s kandidati in kandidatkami stranke SD, ki kandidirajo v našem volivnem okraju, skozi Celje sprehodil predsednik SD magister Dejan Židan in takole nagovoril mimoidoče. Drage tovarišice, drage tovariše, zlasti spoštovani volilni štab, ki skrbi za volilne aktivnosti v Celju, socialni demokrati smo ponovno pred izrednimi volitvami. Te izredne volitve niso zato, ker smo mi to želeli. Mi se borimo za stabilno državo, za državo, kjer gospodarstvo napreduje, za to, da je boljše ljudem, ki tukaj živijo. In vendar kljub vsemu gremo z optimizmom v volitve. Naš gospodarski program temelji na tem, da ustvarjamo pogoje, da delovna mesta, ki so, ostanejo in da pride do novih delovnih mest. Naš program temelji na tem, da dokončno ljudi, ki so koruptivni, odslovimo iz politike in tudi iz gospodarstva in tudi iz sodstva in vseh ostalih vej Slovenije, ki so za nas pomembne in naš program temelji na tem, da v Sloveniji imamo uspešno, vendar ne samo uspešno, zlasti socialno državo in solidarno državo, ki ima rada svoje ljudi. Dejan Židan je bil v času svojega ministrovanja v prejšnji vladi močno povezan tudi z iskanjem rešitev poplavne varnosti na območju Celja. Kako zdaj vidi napredek ali trenutno situacijo protipoplavnih ukrepov v Celju? Moram reči, da v tem trenutku se Slovenija gradi skoraj za milijardo evrov različnih ukrepov, poleg poplavne varnosti še oskrba z vodo, potem čiščenje umazane pa centri za sortiranje odpadkov. Pri poplavni varnosti bi rad tak povedal, veseli me, da se marsikje gradi, veseli me pa tudi, da tam, kjer se je delalo mogoče malo po bližnici in ne v skladu z zakoni, sedaj tudi tam stvari spravimo tako daleč, da so povsod gradbena dovoljenja. Vsa dejanja, ki so bila narejena do zdaj v času kampanje in tudi tista, ki jih bo stranka SD delala v prihodnje, so in bodo usmerjena k temu, da bi Slovenija postala boljša in bolj poštena država. To so besede, s katerimi se predstavljajo kandidatke in kandidati stranke SD in kakšen volilni rezultat pričakujejo na nedeljskih volitvah? Ja, vidim, da nas ljudje podpirajo, radi se nami združijo, se nam zahvalijo za dobre stvari, ki smo jih naredili. Izhodiščna situacija je pa trenutno stanje v državnem zboru. Mi imamo 10 poslank in poslancev, imamo najboljšo poslansko skupino in borimo se, da bi to še izboljšali. Restauracija Trač v poslopju nekdanje stavbe Kovinotehne ob Mariborski cesti je na prodaj. Izklicna cena po podatkih lastnika celjske družbe ZPO znaša 420 tisoč evrov. Če kupca, ki bi bil pripravljen odšteti takšno vsoto ne bodo našli, bodo s prodajo še počakali. Sicer pa je družba ZPO v lanskem letu ustvarila 4,9 milijona evrov prihodkov in predvsem na račun evropskega prvenstva v košarki ter prevzema lastništva nekdanjega podjetja TRC tudi 120 tisoč evrov dobička. Družba zaenkrat zmore pokrivati vse stroške nujnega ter investicijskega vzdrževanja javnih parkirišč in športnih objektov ter odplačevati posojila za garažno hišo Celeja Park. Ker imajo ves čas likvidnostne težave, so se odločili za prodajo restauracije Trač. Mestna občina Velenje skupaj s festivalom Velenje skrbi za pestro kulturno dogajanje v mestu ter vlaganje v kulturno infrastrukturo. Trenutno je v velenjski občini na tem področju kar nekaj naložb v teku. Ena izmed njih je obnova male dvorane v Domu kulture Velenje. Izvajalec del je ljubljansko podjetje Lesnina MG Oprema, vrednost del pa skoraj pol milijona evrov. V teku je obnova male dvorane Doma kulture Velenje, kjer je predvidena dvorana za približno 100 gledalcev in bo namenjena predvsem
gledališki in tudi kinotečni dejavnosti. Projekt bo zaključen do 1. oktobra letošnjega leta, vreden pa je okrog 500 tisoč evrov. Na področju družbenih dejavnosti Velenčani letos računajo tudi na energetsko sanacijo Galerije Velenje, kar pa je odvisno od uspešnosti kandidature na 8. javnem pozivu. Energetska sanacija Galerije Velenje je prijavljena na tako imenovanje 8. javni poziv za sofinanciranje operacij iz naslova prednostna smeritev regionalni razvojni programi, kot veste, je to ta znani razpis. Mi smo pravočasno minuto čez polnoč oddali na bencinski črpalki to prijavo in pričakujemo zdaj v teh dneh oziroma tednih tudi rezultate, ali smo nekako bili izbrani v ta razpis. Okolikor tega sofinanciranja v letošnjem letu ne bo, potem tudi v letošnjem letu ne bomo pristopili k projektu, vsekakor pa bo projekt aktualen že v naslednjem letu. Stalnica v času poletnih počitnic so vzdrževalna dela na osnovnošolskih in vrtčevskih objektih. Na vseh osnovnih šolah, predvsem v poletnih mesecih, bodo potekale intenzivne investicijske dela, predvsem na področju elektroinstrojne inštalacije ter obnove stavbnega pohištva. Nekako skupna vrednost bo okrog 450 tisoč evrov. Nobene osnovne šole nismo pozabili, prav tako seveda tudi na podružničnih osnovnih šol, ki jih redno vzdržujemo. Na področju otroškega varstva oziroma predšolske vzgoje smo letos uspeli na evropskem razpisu pridobiti sredstva za energetsko sanacijo dveh objektov, sicer Lučke in Tinkare. Tinkara se v teh dneh zaključuje. Lučko pa smo pričeli, pa smo prav tako pričeli v prejšnjem tednu, tako da bomo otroke uspešno prerasporedili iz teh dveh vrtcev. In energetska sanacija vrtca Lučka bo končana do 31.8., tako da bodo vsi otroci lahko normalno s 1. septembrom šli v vrtec. Še enkrat ponavljam znano dejstvo, da v Velenju lahko vključimo vse otroke, katerih starši želijo vpis v vrtec. In to bomo s 1. septembrom tudi zagotovili za naslednje šolsko leto. V Velenju pa v prihodnosti želijo nadaljevati tudi s tradicijo smučarsko-skakalnega centra. Takoj, ko bodo pridobili gradbeno dovoljenje, se bodo lotili gradnje skakalnic K35 in K55. Takoj, ko bo odločba izdana, bomo šli v razpis za izvajalca in računamo, da v začetku jeseni tudi zdeli. Tako da mislim, da bodo ti dve skakalnici vsekakor, glede na to, da je tradicija tega pogleda v Velenju že kar močna in tudi tradicija samega športa, poleg smučarskih kol, pa seveda še nordijske kombinacije, v naslednjem letu zagotovo lepša. Za dela v smučarsko-skakalnem centru je tamkajšnja občina v letošnjem proračunu zagotovila 200 tisoč evrov. Slovenske državne košarkarske prvakinje, igralke celjskega Atleteja, bodo v mesecu avgustu odpotovale na dva močna mednarodna turnirja na Kitajsko. Celjanke so vabilo prejele strani Košarkarske zveze Slovenije, ki s Kitajsko košarkarsko zvezo že dlje časa odlično sodeluje. Kitajci slovenskih ekipam za sodelovanje na njihovih turnirjih povrnejo tudi vse stroške potovanja in nastanitve. V celjskem klubu so se seveda razveselili povabila ter ga na hitro tudi sprejeli. Zasedba Damirja Grgiča bo odpotovala 20. avgusta, na Kitajskem pa bo v dobrih 10 dneh na mesto članske ženske reprezentance odigrala 6 pripravljalnih tekem. Ja, do sodelovanja je prišlo v bistvu na pobudo Košarkarske zveze Slovenije, kjer je bil naš klub Atlete Celje izbran za kot nekakšna selekcija prve slovenske košarkaške lige za udejstvovanje oziroma za prisotnost na tem turnirju. Turneja po Kitajski bo za mlado celjsko zasedbo, ki bo v novi sezoni v povprečju štela le dobrih 17 let, velika izkušnja. Mi stopamo v naslednje obdobje z zelo, zelo mlado ekipo, ki dejansko tudi še ni uigrana in zato nam bo ta turnir prišel zelo prav. Celjske košarkarice bodo s pripravami na novo sezono začele 4. avgusta, ko bodo do odhoda opravile 22 treningov. Po vseh terminskih planih, ki smo jih naredili, bi morali iti na Kitajsko dobro pripravljeni, regenerirani, spočiti, tako da bi morali
ugledno predstavljati KZS in pa žensko, slovensko žensko košarko. Nadaljni vzhod pa ne bo odpotovala le Eva Lisec, bo pa zraven nekdanja članica atleta Maja Erkič. Eva Lisec ne more iti zaradi pač obveznosti, ki jih ima v šoli z maturo. Na naše povabilo se je odzvala Maja Erkič, ki je, bi rekel, ker naša dobra prijateljica, klubska prijateljica, in njene izkušnje in dolgoletni staž v igranju košarke bojo sigurno veliko pripomogli k boljši igri in boljši klimi v ekipi. Erkičeva pomoč tako mladi ekipi bo dragocena. Maja Erkič je izvrstna igralka, ugledna igralka, ki je vzor večini tem mlajšim igralkam in njena pomoč je sigurno zelo dobrodošla. Maja Erkič, ki še vedno nima kluba, naj bi začela s pripravami v Celju, ker pa se lahko zgodi, da bo potem tudi ostala. To bi bilo za ekipo seveda več kot odlično. Seveda, Maja lahko z nami tako ali drugače začne s pripravami, ne glede na njeno nadaljnjo pot, kakršna pač je. Dejansko za pomoč v celjskem klubu so je vrata vedno odprta. In še malo nazaj k Kitajski. Pot bo izjemno dolga in naporna. Pot na Kitajsko bo ne samo, da bo dolga zaradi dolžine letov in vsega ostalega, se pravi potovanja. Zelo veliko je raznih stvari, ki jih je treba prej pripraviti, od izpolnitve raznih vprašalnikov, pridobitve viz, razno raznih dovolenj in ostalega. Sicer pa trenutno celjske košarkarice ne mirujejo, ko nosijo drese mlajših reprezentančnih selekcij. Lahko se pohvalim, da nekje od 15 igralk, 16 igralk, ki so v tem pogonu, jih dejansko 13 nastopa v reprezentančnih selekcijah, kar je zavidljiva številka. Nova sezona državnega prvenstva se bo začela 4. oktobra. Na prvi pogled še kar nekaj časa, a v Celju že nestrpno čakajo na sam začetek. Seveda zelo nestrpno, ravno zaradi mlade, pomlajene ekipe, s katero bomo letos nastopali tako v domačem prvenstvu kot v Jadranski ligi. 4. oktober bo zelo kmalu, če lahko tako rečem. Cilji pa so približno enaki, kakršni so bili lansko leto. Ne glede na to, da imamo pomlajeno ekipo, mislim, da imamo same izvrstne igralke. Glede na to, da se je tudi naša konkurenca v Sloveniji, se pravi, da so se drugi klubi zelo okrepili za naslednjo sezono, mislim, da se v Sloveniji obeta zelo dobra ženska košarka. Jutri se bo na zahodu delno zjasnilo, drugod bo spremenljivo, na vzhodu tudi pretežno oblačno. Predvsem v severovzhodni Sloveniji bodo občasno še manjše krajevne padavine. Najnižje jutranje temperature bodo od 8 do 14, najvišje dnevne od 20 do 25 stopinj Celzija. V soboto bo večinoma sončno, popoldne bodo posamezne plohe ali nevihte. V nedeljo bo spremenljivo oblačno, predvsem popoldne bodo nastajale krajevne plohe in nevihte. Želimo vam lep preostanek četrtka v naši družbi in nasvidenje jutri.